šov danes gostimo. Župnika v srednji vasi v Bohinju, z nami je Martin Golob. Še enkrat dobro jutro. Dobro jutro. Če tako pogledamo, star si 30 let. Ja. Po moje lahko rečemo, da je ta poklic pri starih 30 let, ne, da je to kar rede. Kako so zdaj prijatelji gledali na to? Nikdar nisem imel negativnega občutka ali pa odziva na izbiro mojega poklica. Še greste kaj skup ven? Ja. Ja. Kam si šel pa na zadnji na dopust? V Bosno. No. Međugorje. Ne govoriš samo o svoji prižnici, imaš tudi svoj vlog. Vsi ti znani vlogeri si dajo še eno ime. Ne? A si kdaj razmišljal, da bi imel ti tudi kakšen vzdevek? Mi smo recimo razmišljali vlog fade. Dobre je. Ali pa hvala vlogu. Mogoče popravimo. No, super. Sam malo. Zdaj pa stvar. Takole preden greste. Ja. Evo, ti imam to še ne samo. Kolikor daš, ampak ponavad dajo 50. Sklop za veliko noč, pa tisti, ki so poredko v studiju. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.